She told me to worry about your side.
Дякую, друзі, я вам звіємо. Ще на трей. Споштоване світниці, світники, споштоване председниці, председники локальних відборів, споштоване членіці, члени, симпатизери странки, прово лепо поздравлені на današнім здайбол протоколарним делу нашого друження. Прово лепо вас поздравлям на другій облітниці установите странки, озірома на другим рождественном дневу СНЦ. В ресницы сам зело весел, да сме се збрали тако великом штирилу, то само помени да је правзаправо странка модернега центра се у двих летих од некако зачетнега цивилнега гибања формирала в странку, сибилну странку с неко умирено либерално политико, странку, ки у ресницы združuje различне посамезнике с различних ветров, ки дружи en sam cilj, to je dobrobit državljanom i državljank. Iskreno si želim, da bi tudi v prihodnosti lahko upihnili še več sveč in da bi lahko upihnili še večkrat. Zdaj pa k besedi vabim predsednika stranke, dr. Mira Cerarja. Prosim. Sem malo počakal, da se malo umirite. Torej, spoštovani člani in članice stranke modernega centra SMC, spoštovani simpatizeri, prijatelji naše stranke, vsi, ki ste tukaj z nami, najprej ne povem, da sem zelo vesel, da smo se zbrali v takšnem številu in da vas vidim nasmejane, dobre volje, tudi malo klepetave, to je odlično. Tudi vidim, da imate že dober apetit. Pa tudi kaj popijete, že radi, to je dobro. To je dobro. Danes v bistvu smo se zbrali za to, ker bomo te dni obeležili drugi rojstni dan naše stranke. In ob tej priliki vam želim podati nekaj svojih sporočil. Danes smo tukaj zbrani člani vlade, se pravi ministrice, ministri SMC. Tukaj ste z nami poslanci državnega zbora, tudi člani SMC. Z nami ste člani SMC iz številnih lokalnih odborov in vsi skupaj, vi, jaz s vami,
pravzaprav prevzemamo ključno odgovornost za vodenje te države, naše drage Slovenije. Z nami je tudi naša komisarka, evropska komisarka Violeta Bulc, tudi naša članica. In z nami so tam le vidimo otroci, ki bodo kmalo tudi naši člani in naša prihodnost seveda. In zdaj pogledajte, da vam mečkano razložim, kaj pravzaprav delamo, zakaj smo tukaj in zakaj smo skupaj. Večkrat verjetno poslušate moje izjave, ko govorim o tem, da je naša država postala spet dober gospodar. Da spet pazimo na to, kako gospodarimo z državnim denarjem. In zdaj to opozira tudi Evropa, ki je ocenila, da je Slovenija spet država, ki se normalno razvija, ki ni več v krizi, ki je uredila svoje finance do te mere, da jo lahko njeni državljani zaupajo. In za koga to počnemo? To počnemo za vsakega od vas, za vsakega slovenskega državljana in državljanko. To niso neke abstraktne naloge. To so milijoni in milijoni evrov, ki ne bodo več končali v rokah koruptivnih ljudi. To so milijoni evrov, ki se ne bodo več pretakali v neke investicije, od katerih ima država samo izgubo in dolgove. To so milijoni, ki se že pretakajo in se bodo v prihodnje vedno bolj pretakali k vam, k našim državljankam in državljanom, k našim otrokom, staršem, sestram, bratom, znancem, prijateljem. Zato se trudimo biti dober gospodar. Zato zmanjšujemo javni dolg. In zato tudi spodbujamo naše gospodarstvo. Naše gospodarstvo, gospodarstveniki so uspešni, dobri, inovativni, podjetni, ampak tudi oni ne morejo narediti nič ali pa ne morejo narediti dovolj, če v državi ni situacija stabilna. Če politični prostor ni stabilen in spomnite se, kakšen je bil pred dvema letoma, leta 2014, zakaj smo vstopili v politiko? Zato, ker je bil politični prostor skoraj da razsut. Težko je bilo. Vlade so se menjale, kljub dobrim željam, kljub dobri volji ni šlo. Zato smo ustanovili SMC stranko, danes stranko modernega centra. In zato danes zagotavljamo pod vodstvom naše stranke v vladi, v državnem zboru in v naši Sloveniji to politično stabilnost, ki pomeni, da se lahko potem vsakdo od vas, tudi vsak gospodarstvenik, ukvarja s tistim delom, ki mu pomeni življenjsko poslanstvo, ne pa da se boji, kaj bo jutri se zgodilo, kater novi šok bo država doživela. In kako bomo spet padli v neko krizo. In zato spodbujamo naše gospodarstvenike, ki smo jim lahko hvaležni, da tudi sami uspevajo biti tako zelo uspešni. Ampak država tu zagotovo mora vse skozi zato imeti veliko posluha in zagotavljam vam, da ga ima in da ga bo imela še veliko več. Zakaj si prizadevamo za zeleno Slovenijo? Zakaj naša stranka vlaga izjemne napore, da bi zavarovala pitno vodo? Da bi zavarovala naše vode za naše prihodnje generacije? Zakaj si skupaj z drugimi strankami v parlamentu prizadevamo spremeniti ustavo, da bomo obvarovali to naše naravno bogatstvo pred tem, da bi ga morebiti si uzurpirali tujci? Zato, da bo ta voda,
čista, zdrava voda, ki jo imamo veliko in jo moramo ohranjati, ostala naše slovensko bogatstvo za nas in za naše otroke in prihodne generacije. In prav tako gozdovi in prav tako rodovitna zemlja in vse, kar dela to našo Slovenijo lepo, zeleno. In zaradi česar smo vsi lahko ponosni, da smo Slovenci. Zakaj je pomembno, da danes Evropska unija, Organizacija združenih narodov, druge svetovne mednarodne organizacije zelo dobro vejo, kaj je Slovenija, kje je Slovenija in kaj počne. Zelo dobro vejo za naše humanitarne napore. Zelo dobro vedo, da se trudimo za okoljevarstvene zadeve tudi po celem svetu. Da znamo biti humani, solidarni, tudi ko gre za begunce ali migrante. In da znamo, če hočemo, da znamo to državo sami peljati naprej v prihodnost. Zakaj je to pomembno? Zakaj mi to napolnjuje srce z veseljem, ko slišim pohvale na ravni Evropske unije, na svetovni ravni? Zato, ker je to pomembno za našega človeka. Slovenski človek je tisti, ki bo jutri odpotoval v tujino, ki bo gostil tuje turiste in ga ne bo sram, da je Slovenec. Bo lahko ponosen na to. Zakaj si tako zelo prizadevamo, da bi povečali zaposlenost v naši državi? Lansko leto nam je uspelo za več kot 20% povečati zaposlenost samo med mladimi. Precej smo zmanjšali nezaposlenost med celotnim prebivalstvom in letos, od začetka leta do aprila, smo zaposlili 10 tisoč mladih v Sloveniji na novo. Zakaj je to pomembno? Zato, ker mladi ljudje potrebujejo vizijo, potrebujejo prihodnost. Delo potrebuje vsakdo. Razen tisti, ki so že celo življenje dovolj delali, da zdaj zaslužijo zaslužen počitek. Tudi o njih bom spregovoril. Ampak nekaj najhujšega je, če vidiš mlade ljudi, ki ne morejo svojega znanja, svoje kreativnosti, svojega entuzijazma izraziti skozi neko dejavnost, ki se ne morejo z delom zagotoviti svojega dostojanstva, ustvariti družine, imeti otrok. In zato je tako pomembno, da vsi mi, ob tem, ko moramo skrbeti za vse ljudi, za vse, vsakdo mora biti zaposlen, če je le mogoče. Ampak še posebej mladi moramo omogočiti to perspektivo. In zato so mladi zagotovo tisti, v katere smo še posebej usmerjeni, tako v celi državi, kot tudi v naši stranki, ker bomo v kratkem tudi formalno ustanovili naš podmladek. Mi imamo mlade vse skozi, od začetka zelo aktivne v naši politiki, ampak z junijem pa začenjajo tudi organizirano delovati kot podmladek stranke in tega sem izredno vesel. In potem vse druge generacije, delo, zaposlitev, kot sem rekel, zasluži vsak. Vsak, ki zmore, ki zna in zato si bomo prizadevali tudi za vse druge starostne kategorije, za vse druge državljanke in državljane. Prizadevali si bomo, da bomo šli naprej v prihodnost. In to bi želel poudariti naša stranka, stranka SMC, mi ne gledamo nazaj. Mi pogledamo nazaj samo toliko, da vidimo, kje so naše svetle točke v preteklosti, da smo ponosni na tiste svetle dele naše polpretekle in daljne zgodovine, da smo ponosni, da smo Slovenke in Slovenci, da smo državljanke in državljani Slovenije, da se učimo iz napak preteklosti. Ampak ne smemo pa bolečin iz naše preteklosti prenašati v današnje dneve in v prihodnost. Naša prihodnost mora biti prihodnost skupnega dela in sodelovanja,
na gospodarskem področju, na socialnem področju, na področju kulture, povsod. Mi moramo gledati naprej. Smemo dovoliti, da bi nas tisti, ki so kar precej let to državo bremzali, zavirali v razvoj, se predvsem prepirali med seboj, ustvarjali nepotrebne ideološke spopade, tam, kjer to res ni bilo potrebno, da bomo te njihove prakse presegli in dali našim mladim, prihodnim generacijam politikov drugačen zgled. Takšen zgled, ki je nujno potreben, da bomo zaživeli. Glejmo naprej, delajmo za jutri, ampak priznajmo se tudi danes, da smo nekaj naredili, dejmo se tudi znati poveseliti, če pa treba biti kritičen, pa tudi, povejmo si, kaj je narobe, da bomo popravljali napake, da bo jutri bolje. In za konec, da ne bom predolg, ker je prav, da imate še čas tudi za veselje, za medsebojne pogovore in da slišite še koga, ne samo mene danes, bom rekel še enkrat, da sem vesel, ponosen na vse vas in pravzaprav sem ponosen na vse državljanke in državljane Slovenije, ki se trudijo za to, da bi bilo jutri bolje, ki skušajo kljub morda težki situaciji, v kateri se nekateri še vedno nahajajo, odkrivati v sebi to energijo, ki nas mora peljati naprej in ki ne širijo po nepotrebnem pesimizmu. Verjemite mi, ko človek malo potuje po svetu, ko se pogovarja s tujimi državljani in državniki, vidi, da smo Slovenci na pravi poti in da imamo marsikaj tukaj v Sloveniji, kar je dobro, česar smo lahko iskreno veseli in kar nam daje dobro kvaliteto življenja. Vem, da ne vsem, vem, da nekaterim še vedno preslabo, mnogim ni težko, je zelo težko in za njih bomo absolutno poskrbeli. Na nobenega ne bomo pozabili. Vendar pa moramo rešitve iskati preudarno, strajno seveda, ampak preudarno, da ne bi naredili napak, da bi zagotovili torej trajnostni razvoj takšen, ki bo vzdržal, ki bo na dolgi rok dober za vse in ki bo Slovenijo dejansko popeljal tisto prihodnost, za katero smo se zbrali, ustanovili stranko pred dvema letoma, šli na volitve in zmagali. In naj zaključim. Prepričan sem, da ko bo konec tega mandata, nas bo še veliko več, pa ne da bi nas bilo malo, nas je veliko danes, sem tega zelo vesel, ampak nas bo še več, bomo imeli marsikaj dobrega pokazati in sem prepričan, da bomo šli lahko skupaj, brez sramu, z optimizmom naprej, da nadaljujemo to našo pot. Hvala, ker ste z menoj, hvala, ker ste z nami. In držimo skupaj in dajmo narediti čim več dobrega na Slovenijo. Hvala lepa. Besede. Sedaj pa vabim na oder še generalnega sekretarja, doktorja Kopača. Erik, izvoli.
spoštovane članice, člani, spoštovani predsednik, dragi poslanci, poslanke, ministrice, ministri, vsi moji kolegi, kolegice in pa vsi naši prijatelji, prijatelji Stranke modernega centra. Nekoliko nehvaležna je moja vloga, ko moram imeti govor za predsednikom, ampak takšna je moja vloga. Zelo sem vesel, da vas vidim v takšnem številu, da v takšnem številu skupaj praznujemo drugo obletnico našega nastanka. Veseli me, da s tem izkazujemo, da se povezujemo, da sodelujemo. Še več, ne samo število, tudi naše aktivno delovanje, programsko ali pa v občinskih odborih, na lokalni ravni, državni ravni, izkazuje to našo povezovalnost in sodelovanje. V prvem letu našega delovanja smo se predvsem zelo intenzivno učili, kot je rekla kolegica, podpredsednica Simona. Mi smo neke vrste politični samorastniki. Učili smo se, konsolidirali, tako smo po lokalnih volitvah konsolidirali 60 lokalnih odborov, ki delujejo vsak dan bolje in bolje. Podobno je bilo tudi na drugih ravneh našega političnega delovanja, tako v parlamentu kot sami vladi. Sledilo je drugo leto, kjer smo postali zelo aktiven igralec v tem političnem prostoru. Tako na lokalni ravni, za kar se seveda zahvaljujem vam članom, vodstvom lokalnih odborov in pa še posebej občinskim in pa mestnim svetnikom. Ter seveda tudi našim podžupanjam in podžupanom. Pred nami pa je še veliko dela. Programski odbori, ki so bili zastavljeni na veliko, so začeli pravzaprav operativno delovati šele, ko so bili oblikovani v manjše skupine. Tu nas čaka še veliko dela, zato da boste lahko vključeni v to programsko zgodbo, vsi, ki ste zainteresirani. To je tudi eden izmed namenov programske konference, ki jo bomo imeli letos še pred začetkom dopustov. Tako da vas že na tem mestu toplo vabim, da aktivno sodelujete pri sami programski konferenci. Nekaj podobnega velja tudi za že omenjeni podmladek. Dejansko naslednji teden začnejo naši mladi z ustanovitvijo podmladka, z ustanovitvenim kongresom. Nam ste vabljeni vsi člani, žal ne tisti, ki ste po duši mladi, ampak žal samo po letnici rojstva. To, da omeniti moram pa še eno zadevo. Začeli smo tudi z izobraževanjem. Ustanovili smo Akademijo SMC. Prvi pilotni modul izobraževanja gre že proti koncu. Upam in verjamem pa, da boste vsi tisti, ki ste željni to vrstnega znanja za aktivno politično delovanje, se vključili v obliko, različne oblike izobraževanj, ki jih bo ta akademija tudi v prihodnje nudila oziroma razvijala. Dve leti je za nami. Dve leti, s tema dvema letoma smo dokazali, ne samo, da smo sposobni obstati, ampak biti pomemben, če ne najpomembnejši politični akter v tej državi. Verjamem, da bomo to tudi v prihodnje, kajti brez nas bo najmanj, kar bo ta politični prostor osiromašen
naše sredinskosti, zmernosti, volje sodelovanja, tudi načelnosti. Pravzaprav mislim, ne, da ne bo predolga, da ne bo torta ušla. Mi imamo en tak prijeten del pred sabo, ampak za začetek predam besedo kar Horstu. Izvolite. Neka pesem pravi, za prijatelje se treba čas vzeti. Se poveseliti in včasih tudi potrpeti. In nekateri okrog našega spoštovanega profesor dr. Mira Cerarja vemo, da ni z mirom najlažje. Ampak danes ni to tema. Danes je tema, da se poveselimo. Danes je tema, da si drug drugemu pogledamo v oči, sežemo v roko in povemo, da smo najboljši. Da se je protokol mečken zmotil, da mi je dal, ker je tako mislil, da ne bo prišel, ampak jaz nisem sam prišel. Pripeljal sem še nekoga. Pripeljal sem legendo slovenskega športa. Pripeljal sem slovenskega olimpica. Pripeljal sem nekoga, da se ve, da je bila kura, da je bila jajca, očeta spoštovanega profesor dr. Mira Cerarja in mojega dobrega prijatelja, gospoda Miro Cerarja, starejšega. Izredno sem počaščen in mislim, da to zadovoljstvo lahko delimo, kajti od tega trenutka je čist naš. Zdaj ne moreš več Miro reči, tako ko veš, ali sem mal, ali sem bolj noseč. Zdaj si čist noseč, ker si naš. In poglej, kako sta si podobna. Zdaj pa povejte, če nismo res najboljši. Vendar, dovolite mi, da po protokolu pozdravim. Zdaj, ko bom začel naštevati, da ne boste mislili, da sem v kliničnem centru, ker so vsi sami doktorji. Doktor profesor Miro Cerar, predsednik. Doktor Dragan Matič, predsednik sveta. Doktor Erik Kopač, predsednik oziroma generalni sekretar. Podpredsednika, šarmantna in simpatična Simona Kustec, doktor Milan Brgles, doktor Sašo Kešeljevič. Še in še je doktor od profesor Mitja Horvata, doktor Umeka in še in še. Pozdravil bi rad vse člane IO-ja, spoštovanega Mitja Sojerja, nažalost, niti ti, niti jaz, nismo ne profesore, ne doktore, ampak tukaj sva, tukaj sva. Pozdravil bi rad eno mojo skrito simpatijo, eno damo, od katere se učim modrosti in od katere sem se veliko naučil in jo iz dneva v dan bolj pogrešam. To je spoštovana komisarka, magistra Violeta Bulc, ki je vnesla v slovenski, v evropski prostor Slovenijo v tistem smislu, da je prepoznavna. Violeta, imam sicer partnerico zraven, ampak me ni sram povedati, rad te imam. Rad te imam. Spoštovane in cenjene ministrice in ministre, zadnjič smo tobačne rekel samo doktor Maji, kako se piše, Maji, ministrici za šolstvo, da je šarmantna.
Ne, tudi ti, spoštovana ministrica Milojka, si zelo simpatična in tudi šarmantna, da ne bo kake zamire. In vsi ostale, da ne govorim, spoštovano ministrico za notranje zadeve, spoštovano magistro Vesno Kerkeš. Izredno želim se zahvaliti vsem ministricam in ministrim za zgodbo, ki jo skupaj delamo. Želim se zahvaliti poslankam in poslancem s pokončno držo, ki znajo parirati vsem tistim, ki včasih mislijo, da prejo v parlament, da je maša za gluhoneme. In tukaj znamo povedati še posebej doktor Brglezo in doktor Matičo, ki je s pokončno držo dal marsikaj povedati na tisti seji, ko so ga hoteli zrušiti. Ampak Milan, mi te ne bomo dali. Vsem članom izvršilnega odbora. Tisto, kar pa in kar je namen, da smo se danes dobili, in tukaj želim dati res vso spoštovanje mojim najdražjim iz lokalne mreže. Brez vas te zgodbe ne bi bilo. Ni vam bilo lahko leta 12. 2014, ko so bile marsikatere noči neprespane, ko ste prišli pa domov, ste pa dobili na mesto ščirjo jezikovo juho. A nimaš kaj bolj pametnega delati, kot da se greš to. Ampak vi ste ustrajali, vi ste uspeli in zato smo tukaj. Zato smo tukaj, da smo prepričani v svojo sposobnost, da na volitve, ko boste šli, vi 2018 vam je zagotovljena zmaga na tako na državnih, kako na lokalnih nivojih. Vendar pod enim pogojem. Če bomo znali držati skupaj, če bomo znali včasih narediti korak nazaj, če bomo znali včasih, tako kot športniki, reči mi je kulpa, žal mi je, zmotil sem se. Doktor Sašo Kešerevico sem te pozdravil. Vsem se upravičujem, demenca je že mečken prisotna, pa ne na sam tem področju, tudi na drugem. Ampak to je tako. Brez vas te zgodbe ne bi bilo. In zato ne samo v imenu predsedstva, v mojem lastnem imenu globoki preklon za vse to, kar ste naredili in tisto, kar boste naredili. Verjamem in vam zaupam. Zakaj že? Ker smo najboljši. Ker ste vi najboljši. Ker želim od vas več samozavesti, več samo ponosa. Pa poglejte, kake. Ne smemo reči naprej. Ta energija, ki izhaja na vsakem koraku, je garancija zmage. In spoštovani profesor dr. Miro Cerar, jaz bi prosil vse prisotne, ali imel bomo tako kot do zdaj, tudi v bodoče, v dobrem in zlu stali ob strani. Jaz bom, kolikor časa bom pa še. Profesor, hvala te lepa. In tako kot smo ponosni na te, tako je cela Slovenija ponosna na tvojega spoštovanega gospoda Miro Cerarja. In sem vesel vsako sekundo, ko se lahko družim s tabo. In on naj bo nam izziv, on nam naj bo tist kazalc, da z prmo in dobro voljo lahko uspemo vse. In vi boste, zakaj že? Zato, ker ste naj.
najboljši. Vem, da sem bil mečken predolg, ampak rad bi se še nekomu zahvalil. Rad bi se zahvalil sekretarijatu, rad bi se zahvalil gospodu Iztoku Štefaniču, seveda generalni sekretar, spoštovani dr. Erik Kopač. Rad bi se zahvalil vodjo PR Zenki Jagarinec, mojemu mladeniču Juretu Vozlo. Vsi tisti, ki so pripravili, a ne da smo te predsednik presenetili, a ne da ste kolegice in kolegi zadovoljni, kajti vse, kar je veliko, je nekoč bilo majhno. Jaz bi se tudi zahvalil varnostnikom, ki tako skrbijo zate in za druge. In so ti vedno prisotni. Mi smo tiste tvoje ovčke in se mi zavedamo, da si ti na tem odru, ki igraš Hamleta, mi smo pa statisti. Ti z okom, mi s kokom. Trudili se bomo, da bomo ti zagotovili tvoje visoke spoštovanje. Zdaj pa, jaz bi vseeno si dovolil dati besedo gospod Miro Cerar. Pozdravi tele, to so tako prijazni ljudje, tako kot je Bedovnova 2, hiša prijaznih ljudi. Torej vsem vam iskrena hvala iz srca. Vztrajajte, bodimo brat bratu, podajmo si roko in prisluhnimo si takrat, ko rabimo včasih ramo svojega najbližjega. Kakorkoli, pa me prijavite KPK-ju, jaz sem še z mirom zvest stranki profesor dr. Miro Cerarja in njega bom nesel v zadnjega trenutka v spomin. To pa Miro, prosim. Vsem skupaj in lep pozdrav. Če bi bil politik, bi bil malce nervozen, ker sem tako dolgo čakal na govor. Ampak tole sploh ni bilo predvideno. Ta izjemno ustrežljivi, strpen, razumajoč naš Horst me je pravzaprav pripeljal sem, da končno tudi odbliz vidim svojega sina. No, ampak res bi rad, vesel sem, da sem v vaši in njegovi družbi. Sem pa bi rad tole povedal, ko mi je že dana tale priložnost, da našemu zlatemu Horstu izrečem izjemen kompliment. Tako bi rekel zvestega, strpnega, razumevajočega in na vse načine razdajajočega človeka težko najdeš. In tudi jaz mu sledim, marsikdaj sem prisluhnil njegovim besedam in mislim in želim, da mu tudi vi. Torej, hvala lepa, da ste se zbrali v tako velikem številu, da bi rekel tako srčno sledite ciljem in željam sinu, kateremu verjamem, da je stopil v to igro z enim izključnim namenom, da bi se dalo kaj dobrega storiti za našo Slovenijo. Hvala. Posebej ne, če je toliko doktorjev tle, jaz sem malo trebne, priznam. Skratko, stranko modernega centra oblikujejo tudi posamezni lokalni odbori. Odbori so si pa, kot vsi veste, po velikosti različni, tudi po delovanju, vendar na nek način dokaj podobni. Je pa nekaj lokalnih odborov, ki pa še posebej izstopajo. In
O teh dveh lokalnih odborih so razpravljali tudi v stranki SMC in so odločili, da letos prvič podelijo dva priznanja, in sicer to sta lokalna odbora Dravograd in občina Cirkulane in lokalni odbor lokalni odbor Dravograd in občina Cirkulane, in pa naslednja je lokalni odbor Dravograd. Najprej se opravičujem, napaka v tekstu. Najprej bo Horst lokalnemu odboru SMC Dravograd podelil za to, ker je v teh dveh letih uspešno dokazoval, da še kako pomembna je skrb za zdravje. Zbrali so kar sredstva za 4 defibrilatorje. En velik... pet, zdaj so jih že 5. Organizirali so številne okrogle mize o pomembnih zdravstvenih temah in predvsem pa dokazali, da je skrb za sočloveka izjemnega pomena. Ob materinskem dnevu so se s cvetem spomnili tudi na tiste, ki so brez svojcev. Je tako. V domu starostnikov Črneče. Gospod Zvone Tuburi bo predal priznanje gospod Horst Hafner. Se nam omaknem, drugače pa morala iti v krom.
Kaj česa? Ne bo, pa ne bo, drugače. Lahko. Tako lepih nimate, ko jaz. Tako lepih nimate, ko jaz pravim. Heca vse. Kaj praviš? Ne.
Vse smo jaz tudi uvedi. Zdravo. Zdravo. Thank you.
lepo bran. Thank you.
Lahko pa veš, da so pri ne pripeljali pripravke. Slahko. To bako, če ga priši smrti. Pa se je prav, kaj. Je to, je to. Zajmeš to, kot je bavo. Nemaš kot je ne. Nimam, državni zbor. Ja, čakaj, če nikoli prijete takrat, potem so se, če pride vedno takrat, pa so se tam. Ja. Kdaj nema. Rekaj, te imaš pridljajo 11. zvečer. No, evo. Mi eno ure po koncu se ne smemo biti več noter, kaj zdaj? Ja, pravilno. Ja, pravilno. Sam povem ti zdaj, najprej date, tako pravila, pa rečeš, kot... To je karma izrihtala, jaz tako imam nič. Glej, mi vam damo kakšen luksus, glej, kjera so ona pusti. Dol, na parkirišču. Thank you.
Se bojo dali sami. In Nataša, kdo bo tepte malčka Dravo. Si spomniš še vedno? Zavno. Takrat sem... Neče se dobiti v teh perverzij. Zdravljam nekaj poštijo. Zdravljam mandatice. Ne, samo posnemam izjavo in pošljam. Zelo vprašanje. Za vse pa štije. Kaj pa je zadnje, kaj vam je lepo napisati? To, kar je bilo včeraj. Ne, da bi lahko bila, ne, v bistvu bila odgovorna. Ja. Se pravi, da so znaki objektivne odgovornosti, ker pač ne imamo da bi kaj talal. Ja,
Tega obrnili, sam ne pride. Kaj, v travnik hočete? Ne, tja, tja. Se pejmo kot tja. Zdaj, kako gremo tja posnet, ko tam stoji zdaj. Ne tja, jaz nisem. Samo itak prestavljati, jaz upam, da ne to. Da ne bo te prvo. A bomo smo skupaj? Kakšen je načrt? A se bomo predstavljati? Kakšen je načrt? Ne, to smo trobojnice. Sicer. Hvala, da ste prišli. Prvo vrednico ustanovite samoca. Najprej vam dala beseda predsednika stranke. Lepo pozdravljeni, zelo me veseli, da smo se člani in simpatizeri stranke Modernega centra SMC danes zbrali v tako velikem številu v tem lepem okolju na Zbiljah. Kot veste, naša stranka, stranka SMC, je največja stranka v koaliciji. V bistvu na ta način smo vodilna stranka v vladi, v državnem zboru in seveda vztrajno tudi razvijamo naše članstvo in delovanje na terenu, tako da prevzemamo seveda najodgovornejšo vlogo v državi za razvoj. Naj rečem še to, da smo še vedno tako, kot smo bili v začetku, usmerjeni v prihodnost. Mi sicer gledamo nazaj, da se kaj naučimo, ampak delujemo za naprej, za naše otroke, za prihodne generacije. In to je naša temeljna usmeritev. Ob tem seveda nam je ključno, da smo še vedno usmerjeni v človeka, da pravzaprav vse to, kar počnemo, da začenjamo mnogo bolje kot doslej drugi gospodariti z državo, da razvijamo, spodbujamo razvoj gospodarstva, da smo socialno občutljivi in to pokažemo, kolikor je pač možno. To se delamo pravzaprav človeka in tukaj ni važno, mladi, stari, za vse generacije si prizadevamo. Pomembno nam je, da predvsem mladi, pa tudi drugi dobijo delo, dobijo zaposlitev. Letos jih je bilo že od januarja do aprila 10 000 novih mladih zaposlenih. Pri nas to je en tak pokazatelj, zakaj si prizadevamo. No in bistveno je to, da želimo dati ljudem čim več dela, da bodo z aktivnostjo lahko pravzaprav poskrbeli za dostojanstvo sebe in svojih družin in da bodo na drugi strani starejše generacije se starale v miru, v spokojnosti, ker bodo imele varno starost. In to je glavna usmeritev, bi rekel, SMC-ja, stranke Modernega centra. Ob vsem tem pa ne nazadnje, seveda nam je še posebna skrb tudi zelena Slovenija. Slovenija je čudovita kot dežela naravnih danosti in moramo jo ohraniti. Moramo jo ohraniti za prihodne rodove, zato si tako prizadevamo, da obvarujemo naše gozdove, zato si tako prizadevamo, da obvarujemo našo pitno vodo in nasploh naše vode za nas, da nam jih ne bo nekdo ukradil. In zato si bomo prizadevali tudi za, bi rekel, vse druge zadeve, ki vodijo v to zeleno Slovenijo. Naj še enkrat rečem za konec, vesel sem in ponosen, da so danes ob meni naši člani, ki vsak dan
bi rekel, daleč preko delovnega časa garajo za to, da lahko stranka modernega centra SMC uspešno vodi vlado, da lahko tudi na evropskem parketu kažemo, da smo naredili velik napredek, da smo iz tiste hude krize iz leta 2014 dosegli zdaj neko politično stabilnost, gospodarski napredek, javno-finančno konsolidacijo in da pravzaprav zdaj prehajamo v fazo, ko stopamo v glavne korake na področju zdravstvene reforme, seveda se bomo soočili tudi s pokojninsko reformo v prihodnjih letih in ne nazadnje, seveda smo tu spet pri človeku, tu je še veliko stvari, ki jih naš človek potrebuje in predvsem na socialnem področju se bomo trudili, da bo vedno več te pomoči tudi tistim, ki jo najbolj potrebujejo. Tako da ob drugi obletnici se res zahvaljujem vsem članom SMC in verjamem, da bomo tudi naprej uspešno delovali. Bi lahko čisto nakratko samo pozorili, največji uspeh v teh dveh letih po vašem in pa največja obžalovanja? Torej, uspehov je več, težko bi rekel, kateri je največji, kajti vse zadeve se še razvijajo, ampak poglejte, mi smo najprej dosegli politično stabilnost. V državo se je naselil nek mir, ki ga potrebuje tako gospodarstvo kot človek, vsakdo od nas, da se lahko posveti svojemu delu, da ni neke stalne panike ali strahu, kdaj bo spet padla vlada in bo to destabiliziralo naše gospodarstvo, socialno in življenje nasploh. Potem smo uredili državne, torej javne finance, to tudi pomeni, da smo zdaj izuzeti iz teh evropskih postopkov nadzora. Evropa nam je zdaj rekla, postali ste dober gospodar, tu naprej lahko krenete sami po svoji poti, mi bomo samo sodelovali z vami. To je izjemen napredek, tudi kot vidite, smo se nehali tako enormno zadolževati, bistveno smo zmanjšali trend naraščanja javnega dolga, pravzaprav je ta trend že uplahnil, tako da smo res postali dobri gospodari v tem smislu. Kot vidite, gospodarstvo uspešno spodbujamo, seveda gre samemu gospodarstvu in gospodarstveniku velika zasluga za ta velik izvoz prizadevanja, ampak seveda tudi napori vlade, koalicije, poslancev, vseh ostalih pripomorejo k temu, da gospodarstvo diha, da lažje izvaža. Mi hodimo veliko v tujino z našimi delegacijami gospodarskimi, spodbujamo internacionalizacijo našega gospodarstva in podobno. Seveda, kaj najbolj obžalujem? Predvsem to, da smo na nekaterih področjih nekoliko prepočasni. Želel bi si, da bi šlo hitreje, ampak veste, v naši državi smo si pa skozi leta nakupičili polno nekih administrativnih ovir, polno tudi nekih ovir v naših glavah, ne? Tako, da pravzaprav ne morejo ene zadeve iti bistveno hitreje in zato bomo pač samo ustrajali, da to zdravstveno reformo, kasneje tudi druge socialne, bi rekel, spremembe, pripeljamo do tistih ciljev, ki smo si jih zadali in ne nazadnje, pogledajte, tu je še nekaj stvari, ki bih želel omeniti. Mi smo samo lansko leto dokazano prihranili v javnem sektorju 365 milijonov z racionalizacijami. Vzpostavili smo bolj pregleden sistem in s tem nadaljujemo. Zelo pomembno tudi to, da digitaliziramo Slovenijo, da smo moderni, da se razvijamo tudi na tem področju interneta, komunikacij in podobno. Mislim pa, da nas čaka še nekaj ključnih izzivov na socialnem področju. Zdaj seveda, dokler nimaš dovolj sredstva, dovolj denarja, tudi ne moreš pomagati ljudem. In zato je tako pomembno, da smo zdaj ta razvoj vzpostavili, da imamo gospodarsko rast. Od tu naprej pa se zdaj moramo potruditi maksimalno, da bomo postopno, ampak zanesljivo, tudi ljudem lahko še bolj pomagali z zaposlitvami in tudi, če bo treba, socialnimi pomočmi tam, kjer je to nujno. Gospod Cerar, ali ste lahko konkretni, ali podpirate, ima vašo podporo ministrica za delo, družine in socialne zadeve? Ja, kot sem že včeraj v izjavi zelo jasno nakazal, ministrica ima za enkrat mojo podporo, sem pa tudi nejasno izrazil svoja velika pričakovanja, da na področju, za katerega je pristojna, naredi nekaj izboljšav, ukine neke slabe prakse in nemudoma stori vse, kar je potrebno, da ne bo več prihajalo do takih primerov, kot se je zgodil na Koroškem in da se tudi ta primer čim prej reši tako, da bo dobro to za stare starše, za otroka, predvsem, kajti koristi otroka so najpomembnejše. In tu je treba še precej postoriti tako, da to pričakujem, da bo ministrica v prihodnjih mesecih seveda naredila. Etika ostaja še naprej vodilna deviza, bomo rekli, po dveh letih, če javnomnenjsko gledamo, niso vsi tako prepričani. Ne? Za več kot pol se je prepolovila javna podpora, recimo pa kar nekaj zdaj je bilo, ker javnost ne razdovoljna podatki, pa poslanka Koštin Grošev se mi tukaj vidi, recimo. Gledajte, vsaki stranki, vsakemu posamezniku, vsaki vladi se dogodijo spodrsljaji, tudi nam so vsak nekateri,
ampak naša temeljna usmeritev je seveda ta, da mora biti politika tudi etična, da moramo vse skozi spoštovati pravno državo. In na veste, to ni nekaj, kar bi mi pripisovali sebi. To je pravzaprav zahteva, ki jo postavljamo pred celo Slovenijo, pred vsako stranko, pred vsako vlado, tudi tisto, ki bo prišla za nami. Kajti ne moramo zdaj reči, od te vlade pričakujemo, da bo etična, od neke druge pa ne. To je polom. Mi moramo vzpostaviti v Sloveniji višjo politično kulturo, kulturo dialoga in kulturo delovanja, ki bo gledala naprej. Ne pa v neke pretekle ideološke spore, ki zavirajo naš razvoj, ubijajo duha v mladih in ostalih. Mi moramo našim mladim generacijam pokazati, da smo usmerjeni tja, kamor gredo oni, kjer je naša prihodnost. In zato seveda pa moramo tudi dati zgled, da smo etični, to se pravi, če tudi storimo kdaj kakšno napako, jo moramo takoj popraviti, oziroma biti dovolj tudi samokritični. In to je pomembno, kaj nam javnost sporoča in na to smo pozorni in če so spodrsljaji napake, jih seveda sproti odpravljamo. Dovoljte, da prosim še izjavo k te priložnosti, a ne še podpredsednica stranke, dr. Simona Kustec Lipicer. Moramo slati, to se upravičujem. Ja. Aha, jaz to tudi planiramo. Lahko? Mogoče malo voda, ne? Ja. Jaz bi vas samo želela zelo toplo pozdraviti ob drugi obletnici, bom rekla, političnih samorastnikov, kakršni smo člani stranke Modernega centra. Zakaj politični samorastniki? Zato, ker smo se zelo zavestno odločili, da bomo peljali to politiko, način vodenja politike na drugačen način, na takšen, da se bomo samo vzgojili skozi svoje pretekla znanja, izkušnje in predvsem zaveze ter pa delovnost v neko drugačno stranko, v stranko, ki pravzaprav bo zavezana prvenstveno svojim ljudem, svojim državljanom in pa dobrobiti države. Smo na polovici mandata, vendar to nikakor ne pomeni, da delamo na pol, ampak da delamo na polno in na ta način, kot do sedaj, tudi se zavezujemo, da bomo delali dalje. Hvala lepa. Še drugi podpredsednik, dr. Milan Brglez. Ja, lepo pozdravljeni. Sam bi k temu, kar je bilo do sedaj povedano, dodal samo to, da smo zopet navdani s tisto energijo, ki smo imeli na samem začetku. Okolje je pravo, počutje je dobro. Mislim, da ne samo tako, kot je bilo rečeno prej, da smo na polovici mandata, smo na polovici prvega mandata. Borili se bomo za naslednjega in smo pripravljeni za to narediti tisto, kar je treba narediti, da bo šla Slovenija naprej. Hvala. Hvala. Morda samo še kratka izjava. Dr. Eriko Paš, lepo zdrav sem skupaj. Jaz bi dejal samo res nekaj na kratko. To pa je, ne. Pred dvemi leti smo si drznili prevzeti odgovornost in še vedno nas ni strah te odgovornosti. To pa je odgovornost, da vodimo to državo v smer, v kateri je bilo danes že mnogo povedanega, to pa je v smer, ki je dobra za vse ljudi, ki živijo v tej državi. Toliko na kratko. Hvala lepa. Javnomenske raziskave ne kažejo najbolje, kar je sicer tipično v tej državi za vladajočo politiko, pa vendar me zanima, kako to komentirate in recimo odločitve ustavnega sodišča vam tudi sporočajo, da so nekatere vaše odločitve morda nezakonite, neprave, kako to komentirate? Mogoče začnem jaz. Torej, med javnomenskimi raziskavami smo vse skozi med prvimi tremi strankami. Seveda pa nihanja so opazna, enkrat smo na drugem času in na tretjem mestu. Jaz mislim, da je pomembno, da jih spremljamo, da smo pozorni, kaj je kritika, ki leti na nas, da vidimo, če treba in kaj moramo izboljšati. Vsekakor pa smo, jaz mislim, zelo čvrsto na naši poti in kot veste, mi sprejemamo težke, zelo pomembne odločitve in naša stranka še posebej, ker je največja v vladi. In seveda te odločitve, to so tudi reformne odločitve, prinašajo neke temeljite spremembe v družbo. In na to se ljudje na kratki rok pogosto odzovejo z nezaupanjem, ampak prepričan sem in zagotavljam, da na srednji in dolgi rok bodo vsi videli, da so te odločitve prave.
in zato nadaljujemo po tej poti in sem prepričan, da bo skozi mesece in seveda prihodne leto podpora seveda tudi narasla v tem smislu. Ustavno sodišče je vsekakor za nas zelo pomemben organ, eden najpomembnejših v tej državi, varuh ustave in seveda vse njegove odločitve spoštujemo, ali nam grejo v korist, ali nam gre v škodo. Tako da pri tem smo bili do sedaj, pri tem bomo tudi od zdaj naprej. Je pa dejstvo, da imamo delitev oblasti v tej državi in vsakdo pač mora upraviti tisto, kar pač mora upraviti. A se pri tem zgodijo kakšne napake ali se ne zgodijo napake, ni tako pomembno, dokler imamo mehanizme, s katerimi se te napake popravljajo. Samo kratka pika na i. Mi smo našim volivcem dali zelo jasne zaveze pred volitvami, kaj želimo. In to sedaj delamo. In odraz tega, da uživamo očitno veliko zaupanje, oporo in podporo pri tem našem delovanju, je tudi tole naše današnje srečanje, na katerem me res izjemno veseli, da se nam je pridružilo toliko, ne samo naših članov, ampak tudi simpatizerjev in vseh ljudi, ki verjamejo v to, da je naše delo obrodilo že sadove, nikakor pa še ne dokončnih. Veliko novih izzivov, velikih izzivov nas še čaka, tega se zavedamo in to odgovornost nosimo s svojim delom. Hvala lepa, hvala lepa vsem. Hvala, hvala. Hvala lepa. Lakše pa hvala. Gracias.
Thank you.
Strogo. Yeah.